Lanskega oktobra smo skupaj z vami, gledalci avtomobilnosti, vandrali po Goriških brdih. Bil je zelo deževen dan, bilo je zelo blatno in na enem odseku smo morali zaviti tako skorajda polkrožno, 180 stopinj in ker je bilo tako zelo blatno, smo seveda morali manevrirati naprej nazaj in zaradi blata in spolzkosti je bil ta vozniški manever kar zahteven. No in jasno je, da s takšnim velikim orjakom v dolžino meri skoraj 5,5 metrov, pa tudi v širino in višino ga je skoraj za 2 metra in seveda je povsem razumljivo, da kdaj na terenu seveda moramo s takšnim orjakom tudi zmanevrirati. Seveda, to je nekaj običajnega. Ampak to izpostavljam zato, ker je pravzaprav obračalni krog s tem modernim pick-upom bistveno bolj prijazen do voznika, kot pa smo to poznali pri tistih, recimo za generacijo ali dve starejših pick-upih. Se pravi, s takšnim avtomobilom je tudi ovinkarjenje relativno prijetno opravilo. No, takšnega Amarocka pravzaprav že poznamo. Seveda gre za dvojčka Forda Rangerja, se pravi enega od najboljših pick-upov ta hip. Skupaj jih proizvaja v Južni Afriki. No, tale V6 oznaka dizelskega motorja pa zdaj po novem ni več Audijeve osnove, ampak gre za motor, ki ga v Ameriki vgrajuje tudi v Forde F-150, se pravi v Fordovo pick-up legendo. No, kakšen je ta motor? No, seveda ima za dobrih 30 konjev več, ima tudi za 100 Nm več navora, predvsem pa ima za liter večjo prostornino. Seveda, to verjetno tudi pomeni, da se turbopolnilniki ne rabijo prav tako zelo matrati. Zdaj, moči je vrh glave dovolj, je pa dejstvo, da je moči tudi že v 4-valjnih dizelskih motorjih vrh glave dovolj. Zdaj, tukaj V6 zmogljivosti pomeni, da avtomobil potrebuje zares heavy duty potrebe, se pravi zares najzahtevnejše potrebe. Zdaj, recimo 3500 kg težak preklopnik lahko pripnemo na tole kljuko, ampak za kakšne heavy duty potrebe pravzaprav pa je namenjen takšen Amarok, pa mogoče zelo dobro ponazori izjava gasilcev, s katerimi smo klepetali v Goriških brdih. Namreč povedali so nam, da so s predhodnikom, z Amarokom prejšnje generacije, polno obteženim, seveda, in tudi polno otovorjeni z vso možno gasilsko opremo, se vozili na urgenco po avtocesti kar 200 km/h. In seveda, ko gre za nujne razmere, je pri tem poraba goriva pravzaprav povsem irelevantna. Naj bo, kolikor pač mora biti. Zdaj, vseeno v običajnem prometu pa naj poudarim, da V6 Amarok redno porablja več kot pa 11 litrov dizelskega goriva na 100 km. Za primerjavo, 4-valjnimi Fordi Ranger smo se redno vozili pod 10 litri na 100 km, pogosto je šlo celo pod 9 litri na 100 km. No, ta menjalnik je 10-stopenjski, predstavlja izredno nežnost, da se sploh kaj dogaja med temi 10 predstavljami, pravzaprav med vožnjo sploh ne čutite. Nima pa Amarok prav nobene želje po kakšni dinamični vožnji. Seveda, to dokazuje tudi s tem, da je recimo ročno prestavljanje s tem menjalnikom pravzaprav zelo zahtevno, zato ker v bistvu med vožnjo kar težko ugotoviš točno, kater gumb za prestavljanje gor ali dol v bistvu je treba pritisniti. Ti gumbi so samo tukaj, ampak večinoma pritisneš kar tipko M, se pravi za ročno prestavljanje, in potem ne veš, kako bi naprej. Tak pick-up za športno vožnjo recimo ponuja Ford Ranger, tam dobite tudi bencinski močan motor, ki zelo rohni. No in tam v tistem avtomobilu imate tudi gumbe za obvolansko prestavljanje. Zdaj, Amarok svoje športne verzije ne ponuja, zato tudi recimo kakšno skakanje, kot naprimer pri Fordu Raptorju, tukaj ni priporočljivo. V vsakem primeru je poanta tega avtomobila v zelo prijetni, umirjeni, tudi
na nek način tihi vožnji po normalnih cestah. Pravzaprav tudi tisti motor tam spredaj v bistvu ves čas lepo tiho grgra, pravzaprav ga med vožnjo skoraj da ne občutite, seveda, če se ne peljete po avtocesti z visokimi hitrostmi. Pa da je ta avtomobil bolj udoben kot pa športen, na nek način dokazuje tudi izbira voznih načinov. Se pravi, tukaj med temi najdemo samo Normal Eco, program za vleko, pa program za spolzko, pa za blato in pa za sneg oziroma tudi pesek, nimamo pa recimo programa za športno vožnjo. Sicer pa lahko poročamo, da je tukaj v tej kabini prijetno. Zdaj, kar se tiče same ureditve, pa nekako nimamo neke preference, ali nam je bolj všeč Volkswagenova oziroma Fordova. V obeh dobimo kar prijetno delovno okolje. Pohvalimo pa to, da imamo tukaj vrtljiv gumb za nastavljanje glasnosti. Sam keson je, recimo temu, poprečno, primerno velik, tako kot pri konkurenci. Je pa lepo, da Amerika pravzaprav prihaja v Evropo in seveda dobivamo tudi takšne enostavne rešitve, da recimo pokrov tega kesona zlagamo in pa razpenjamo kar s tem daljinskim ključem. Keson je tudi osvetljen, pa je ponuja tudi električno vtičnico, je pa Amarok na razpolago tudi, da ga vzamete v takšni oskubljeni verziji, se pravi z neobdelanim kesonom. Seveda, to je primerno za recimo nadgradnje po vaših potrebah. Ali boste sem gor namestili recimo kakšno tisto hiško za lepo vikend vandranje okrog, a gasilci bojo seveda dali sem gor svoje cisterne, žage, klešče in tako naprej. Vinarji bojo mogoče dali gor sem kakšen sod. Zdaj, seveda, kako bi ga uporabili vi, to verjetno zdaj že premlevate v vaših možganih. Ampak, ko smo že pri vinu, predlagam, da za vaš naslednji klik izberete kar naše vandranje po vinogradniških Goriških brdih. Kliknite.